Najboljši čas za prehod na samooskrbo je zdaj. Nam bo v tokratnem podcastu pojasnil Benjamin Žagar, vodja prodaje družbe GEN-I Sonce. Dober dan. Dober dan. Energetska samooskrba, veliko slišimo o tem zadnje čase. Zakaj je to postala vroča tema? Vroča tema je verjetno postala iz več razlogov. Vse se je verjetno začelo, ali pa mislim, da se je začelo s spremembami, ki so v podnebju, in prehod na zeleno, se pravi, kaj lahko jaz kot posameznik naredim. Potem so se pa pojavili recimo več fenomenov, ki so kolidirali skupaj. Jaz mislim, da je bil glavni povod, da je to ratalo tako popularno, tehnologija ratala dostopna in cenovno ugodna. Solarni paneli niso od včeraj, ampak so zdaj konvergirali na neko dostopno ceno. To je bilo prvo. Drugo so bile subvencije države, ki so omogočale še lažji nakup. In tretje je bilo tako imenovano, sicer zdaj malček drugačno netiranje, ki je to vse skupaj združilo in tak zanimiv paket, ki bi ne samo, ko bi rekel, za ozaveščene, ampak tudi zelo finančno privlačen. V smislu finančno privlačen, da je taka schema ustvarila dovolj prihrankov, da je bila povračilna doba relativno kratka. In se potem iz tega vidika to splačalo. Potem pa tako kot v vsaki zgodbi, potrebuješ te prve inovatorje, ki vstopijo v to zgodbo, pa poskusijo, ker mogoče se zdelo mogoče prelepo, da bi bilo res. In potem prijatelj pove prijatelju in ta prijatelj pove prijatelju in ta prijatelj pove prijatelju in kar naenkrat pride do tega snowball efekta, booma, želje po teh, kar se tudi priporočila od prijatelja do prijatelja, ki je probal, ki je pokazal, ki je videl, ki je mogoče malček to osvestil na praktičnem primeru, je verjetno po mojem mnenju konvergiralo, da so potem ta zanimanje za sončne elektrarne, za samooskrbo doživele tak boom. Mislim, da so bili to glavni razlogi. Seveda, kar vidimo, je najbolj prepričljivo. Tako, ja. Pa pred nekaj leti so se cene električne energije kar krepko spremenile, kar je tudi pospešilo razmišljanje. Zanima me, ali imamo vsi enake priložnosti glede uvajanja rešitev za samooskrbo? Mislim, če mislivo vsi prebivalci, popolnoma enake obravnave ni. Zaradi tega, ker individualna samooskrba je več ali manj namenjena ali pa bolj primerna za hiše, zaradi tega, ker tukaj se išče neka večja poraba. Recimo tisti, ki živijo v stanovanjskih objektih, imajo že po definiciji nekoliko manjšo električno porabo, kot tisti, ki recimo živijo v lastnih hišah in posledično bistveno večjo porabo. In če v to vštevaš, da kar nekatere hiše vgrajujejo toplotne črpalke, potem ta potreba po električni energiji, bom rekel, še toliko večja. Več stanovanjske imajo to skupno urejeno. To imajo skupno, ja. In zato je za take bistveno bolj, bo rekel, in smotrno in tudi lažje urediti. Zdaj, če gledava z tega vidika, v globalu, pa ja, načeloma si lahko vsako uredi na nek način, postavi panele, so pa potem izkoristki pa dobe vračanja lahko različni. Tako da jaz bi težko rekel, tako enoznačno dali ne, zagotovo po tej prvi shemi, individualni shemi za samooskrbo, so najpogosteje pobrševali lastniki nepremičnin. Seveda pa v naslednjem koraku, oziroma že zdaj se pa pojavljajo možnosti, tudi tako imenovanih skupinskih, ker bojo lahko pa vsi sodelovali. Tako da jaz računam ali pa razmišljam v tej smeri, da bo zeleni prehod, če temu tako rečem, ali pa so udeležba pri izkoriščanju sonca možna za vse. Za tiste sveda, ki si bojo želeli. Tiste skupine so, če jaz prav razumem, skoraj neke vrste zadružni model. Ja, lahko razmišljamo tudi o zadružnem modelu, ker se pač združijo ali pa dobijo na neki, ko bi rekel, kot neka skupina, skupnost, na eni strani tisti, ki proizvajajo električno energijo in tisti, ki jo potrebujejo. In te kombinacije so lahko raznolike, ker so precej svobodne, niso, ko bi rekel, točno jasno določene, ampak tako se da organizirati. Lahko se organizira tudi manjša skupnost na takšen ali drugačen način. In potem se, recimo, tisti, ki nimajo strešnih površin, da bi lahko postavili svojo sončno elektrarno, lahko v taki skupnosti recimo sodelujejo in potem se
električna energija proizvedena ne na mestu, prenese na števec do odjemnega mesta na druge mesto. Na nek način postanejo solastniki panela na neki drugi strehi. Lahko razmišljamo kot solastniki, lahko razmišljamo kot najemniki, deležniki. Tako da je zelo tako. Ja. Ampak koncept ostane pa v bistvu enak ali pa zelo podoben, spravi, da lahko participiraš pri tem in si zagotoviš električno energijo z lastnega vira. Pa tudi recimo na ta način smo bolj odporni proti kakšnim izpadom, recimo, kaj daljnovodi radi ob kakih ekstremnih vremenskih pojavih, morda za kratek čas, recimo so primeri kakih odročnih dolin mogoče. Ja, ampak preden gremo mogoče na konkretne rešitve, da si skušamo malo nek red velikosti, koliko energije danes Slovenija dobi iz sonca in kolikšen potencial je sonce v neki dolgoročni strategiji? Potencial sonca, je različen in odvisen. Težko ga zdaj opredelim, koliko se lahko naredi, ker to je v bistvu bolj kot ne pogojeno s tem, kje na kakšen način nameščamo. Če govoriva recimo o potencialu streh, je potem jasen potencial toliko, koliko je strešnih površin, ki so primerne, toliko mesta se lahko namešča. Ampak to je en vir, do katerega lahko pridemo. Sončne elektrarne lahko nameščamo tudi na druge površine, lahko jih nameščamo tudi na tla, kar v bistvu bistveno poveča potencial. Tako da zdaj... Sem opazil v tujini, recimo na protihrupne ograje ob avtocestah tudi se lahko namešča. So že kar ene ustvarjalne rešitve. Tako je, zdaj različne namestitve prines tudi različnih izkoristkov. Zdaj, da bi to prekalkuliralo, v bistvu bi moglo upoštevati izhodno moč panela, pa površino Slovenije, pa videti, na koliko lahko položimo. Ne? Ampak na drugi strani jaz mislim, da zaradi vira, kot je sonce, bo samo sonce kot takšen, samo sončni panel, težko zadovoljijo vse potrebe, ker še zmeri potrebujemo stabilen vir. Sončni elektrarn, tisti, ki dela recimo, oziroma vire energije, tisti, ki dela v pasu. Se nobena skrivnost, da sonce ne sije 24 ur na dan in ne sije vse vremenske pogoje in takrat, ko sončne elektrarne delajo na polno, se proizvaja ta pik. Tako da za odgovor na vaše vprašanje bi mogla malček preračunati tega podatka, zdaj trenutno nimamo v glavi, kako to vse postaviti. Je pa tudi del strategije, na kakšen način se tega lotimo. No, se nisem pričakoval, da bi kvantificirali ravno zaradi tega, ker je preveč parametrov, ampak lahko bi se drznili reči, da je potencijala še veliko. Potencijala za postavitev sončnih elektrarn je ogromno, res je veliko, ker zdaj se mi zdi, da smo komaj, se lotili enega, mogoče večjega segmenta, in to so lastne strehe, recimo, da tam smo zelo dejavni tako za fizične odjemalce, spravi gospodinske odjemalce, kot tudi za podjetja. Se to zdaj v zadnjih nekaj letih je to ta glavni boom, ker se da postaviti. Zdaj pa že vidimo investicije tudi na tla, se pravi na različne površine, ker se da tudi dobre izkoristke narediti. Tako da tle bo vse vprašanje, koliko pa kaj, pa potem prostorske umestitve, recimo takih elektrarn v okolje. In jaz mislim, da še nismo rekli zadnje, kar se solarizacije tiče. Jaz mislim, da je potencijala še kar veliko. In se seveda strinjava ravno, kar ste lepo razložili, da sončna energija je odlična dopolnilna priložnost. Ja. Tako. No, pa greva zdaj naravnost v leto 2024. V zadnjem času ogromno slišimo o spremembah tarifnega sistema, o spremembah sistemu subvencij in tako naprej. In še tisti, ki so zelo poglobljeni v ta način, v te razne načine obračunavanja, imajo težave razumeti, kaj se v resnici dogaja. In ponekod se recimo ustvarja celo vtis, da je morda pravi trenutek za sončne elektrarne že bil zamujen. Vi pa pravite, da ne. Tako da vi pravite, da je ravno zdaj pravi trenutek. A nam lahko poskusite, bom rekel, na eni osnovnošolski ravni, da bo res vsakomu razumljivo, pojasniti, kaj je bilo prej, kaj se je zgodilo zdaj in zakaj, kako ste v bistvu vi prišli nasproti, da je, kakor zatrjujete, ravno zdaj pravi trenutek. Vprašanje vseh vprašanj. Tako je, super. Bo poskušala to razložiti. Tako, kar široko. Zdaj, bistvena razlika, ki se je zgodila iz letos lani, je sprememba uredbe oziroma zakona o netiranju. Kaj to pomeni? Eni rečejo temu net metering. Tako, ja.
Do lanskega leta je veljalo za elektrarne, ki so vstopale v sistem net meteringa, tako imenovano letno netiranje. Kaj to pomeni po domače? To pomeni, da ko je elektrarna proizvajala sončno električno energijo in je bila proizvedena v višku v konici, je omrežje to električno energijo sprejelo. To je bil zagotovljen odkup v bistvu. Tako. Ja. V bistvu sploh nismo govorili o odkupu, ampak smo govorili o izravnavi. Zakaj? Ker mi smo časovno obdobje, te izravnave je bil celo leto. In zdaj mi dva veva, da proizvodni profil sončne elektrarne je načeloma v piku narejen tako, ja, da v poletnih spomladanskih mesecih narediva veliko, potem pa, da v zimskih mesecih spet odvisno marginalno malo. In ta sistem kaj je omogočal? Da po domače povedano se vam na eni strani kazala številka, koliko ste dali v omrežje in koliko ste iz omrežja sprejeli. In potem se na koncu leta to odštelo. Kaj to pomeni? Da ste načeloma v teh visokih proizvodnih mesecih proizvajali viške in se vam je, da po domače števec obračal v plus, ko ste pa prevzemele pa obračal v minus. In če ste elektrarno pravilno postavili, dizajnirali, vezano na vaše potrebe, ste na koncu leta dobili nulo. Se pravi, čisto po domače povedano je bilo omrežje kot vaša virtualna baterija. Kaj pa, v bistvu ste shranjevali svoje viške v omrežju. Kaj se je zgodilo, če ste več oddali kot sprejeli? Zdaj pa tako, ne? Tle pa je tiste mogoče, ne bom rekel nerazumevanje, ampak šuš, ne? V tem smislu, da samooskrbne sončne elektrarne so bile mišljene za samozadostno. Se pravi, proizvajam toliko, koliko pač potrebujem. Torej, da se zmanjša odjem iz omrežja. Tako. Ne pa, da bi se karkoli dajalo v omrežje. Tako. V smislu, ko smo postavili, smo pogledali vaše konkretno primeru vašo porabo. In glede na vašo porabo smo izračunali, kakšna sončna elektrarna bo zadostila vaši porabi skozi celo vaše obdobje. Ob tem smo upoštevali vse, recimo parametre, imate toplotno, nimate toplotno, boste imeli avto, ne boste imeli avto, in smo izračunali, koliko proizvodnega vira potrebujemo. In na koncu leta, ko smo naredili obračun, seveda skoraj nemogoče zadeti, zaradi tega, ker imamo lahko malo bolj deževne dneve, malo bolj sončne dnevne, poraba se malo spremeni. Ampak cilj je bil loviti to, se pravi, samooskrbnost. In zdaj nekateri so pa, dajmo reči, temu elektrarno lahko predimenzionirali, se pravi, naredili več od tega, kar so potrebovali, in v tem primeru na koncu leta pokazali tako imenovane viške. In viški so šli pa nekako brezplačno v odjem pač dobavitelju, odvisno pri katerem si bil, in oni so to lahko ali pa tudi ne obračunavali po nekih cenah. Zdaj nekateri so imeli takšen paket, nekateri, ampak na splošno je šlo to brezplačno dobavitelju. Zaradi tega, ker viški v tej shemi niso bili predvideni. Ravno zaradi tega letnega netiranja. Ker vi, povedano po domače, ste električno energijo, tudi ko ste jo potrebovali, praktično dobivali po enakimi pogoji, kot ste jo dali. In za vas je bila to popolna izravnava. In ravno ta model je to omogočil, da je bilo tako atraktivno. Spravi, ste se posluževali omrežja, tisto, kar ste naredili v tistem konici viška, ste vdali omrežje. Pa še omrežje je bilo hranilnik. Potem ste pa vi pobirali po iz omrežja. Na koncu, kaj je bilo treba paziti, da na letni ravni ste dosegli to izravnavo. Ker če si pa malček tako se poglobil, glede na preteklost, kako recimo deluje gospodinstvo, pa kakšne so porabe, pa si vštel še v profil proizvodnje, se je to res lepo išlo. Tako kot sem rekel, seveda zadeti v nulo na simulaciji skoraj nemogoče, ker imamo veliko parametrov, ki se spremenijo, lahko imamo blago zimo, pa toplotna črpalka dela manj, lahko imamo slabši proizvodni mesec ali karkoli, ali pa obratno, odličen proizvodni mesec. Nenapovedljivi so te parametri. Tako. Ampak na dolgi rok, spravi, če gledamo leto po leto, se pa to nekako izravnava. In zdaj, kaj je drugačnega? Spravi, če do takrat veljal ta net metering model, iz 2024 vstopila nova shema, ki ne dovoljuje več letnega netiranja. Se pravi, ne moramo več se obnašati tako, da je omrežje, ko bi rekel, naš hranilni akumulator, kakorkoli. In tukaj smo mi za naše odjemalce razvili ta posebni model, ker smo rekli, ok, se pravi, imamo čas, ko elektrarna vdaja v omrežje, pa čas, ko elektrarna sprejema iz omrežja.
in dajmo postaviti cenik za to. Spravi, stranka v našem primeru tiste viške, ki jih proizvaja v tem zelo visokem piku, pač oddaja omrežje, ampak ne več brezplačno. Se pravi, stranki skozi dobropis v teh mesecih prikazujemo, koliko je ustvarila presežka recimo v teh najmočnejših mesecih. In potem ta presežek, ki je ustvarjen, se pravi dobropis, se potem priznava za recimo tiste mesece, ko pa potrebuje iz omrežja. Kakšno je razmerje med dobropisom, mislim, enaka energetska količina se pravi, približno dobropisa in pol pozneje prevzete energije? Recimo, če je 19 centov, recimo tržna cena kilovata prevzetega iz omrežja, koliko je dobropisa za oddano? Ok, cenik je seveda javno objavljen. Mislim, da bo razmerje 50% oddane Spravo, od prevzete. 11 centov nekje, ne? Je pa zdaj, da bi pa mi uspeli upoštevati pa to zračunati, pa seveda odvisno od profila odjema posameznika, se pravi, koliko pa v tisti nizki sezoni sprejemaš. Seveda. Samo mogoče, da ne pozabimo vprašati, kaj se je zgodilo s tistimi odjemalci, ki recimo niso prešli na vaš model, ampak so ostali tako, kot so bili prej, leta 2023. Kaj se z njimi zdaj dogaja? Z njimi se ne dogaja nič, zato ker za tiste, ki so vstopili, se pravi, mi imamo zdaj to, do konca letošnjega leta imamo še zmeri prehodno obdobje, ker lahko tisti, ki so zaprosili za soglasje v lanskem letu, še zmeri gradijo elektrarne po stari shemi. Ja. In za njih se ne spremeni ničesar, se pravi, oni ostanejo v tej shemi toliko časa, dokler sami želijo. Seveda, oni lahko pristopijo na drugo shemo. Sam pol povratka ni več. Ne. Pravi, to je za tiste, ki so ostali, bojo bili pač na tej shemi. Dokler pač ne bo še novo shemo, to pa načeloma se gre, ko zaprosiš recimo za novo soglasje ali narediš neko spremembo v moči sončne elektrarne. In potem greš na novo shemo. Te, ki pa zdaj vstopajo, bojo pa na tej shemi. Spravi, bojo na novem net meteringu. In mi s tem modelom, ko smo ga pripravili, smo naredili potem izračune. Ne? In tukaj je nastal boom, zato ker lani se ni nobena skrivnost, se je zelo veliko govorilo o tem, da se neko časovno obdobje zapira, neko okno se zapira, nečesa je konc, nečesa je konc. Ja, ustvarjalo se vzdušje, kot da je zdaj konc sveta, da še tisti, ki imajo, da ne bodo več imeli nič od tega, da se novim nič ne splača. Zelo razširjeno je bilo to prepričanje. Ja, zelo napolno, zelo razširjeno. In ravno zaradi tega, ko pa, spravi, ker mi dva imava v tem modelu, spravi, samo skrbe, kot vzameš ta nov model, pa ga pripelješ k sončni elektrarni, pa dejansko zračunaš v bistvu povračilne dome. In zdaj še neki, upoštevajoč nove subvencije, ki so ravno kar to res velike in zajetne, hitro pride do številke, ki pogledaš sončno elektrarno, rečeš, še zmeri smotrna investicija. V kolikem času se obrne? Ja, zdaj v povprečju, za vsakega je specifično, ampak recimo v povprečju, če vzamemo sončno elektrarno ali pa sončno elektrarno z hranilnikom, je recimo povračilna doba. Nekje 8 let za sončno elektrarno, pa nekje 11 let za sončno elektrarno s hranilnikom. To so zelo povprečena, sicer ko vi naredite posamezne izračune, lahko prideva do plus minus nečesa. Do 7 ali pa do 12. Tako, ampak oglobajo tle notri. In to je zelo primerljivo s tem, kar je bilo. Pričemer pa ravno zaradi tega, ker omrežje kot tako več nam ne služi kot hranilnik, so zdaj hranilniki postali tisti hranilniki, ki shranjujejo električno energijo za nas, recimo. In potem s to energijo, ki smo jo predelili, lahko upravljamo na različne načine, da je tako reči. Torej, kombinacija ugodnih subvencij in tega sheme ta kombinacija prinaša to, zaradi česar pravite, da je tako najbolje zdaj. Pa nekaj še ne smeva pozabiti, kar je ključno. Mi smo še zmeri na delni regulaciji cen. Ja, tistih 90%. Tako da mi imamo še zmeri te simulacije delali na take cene. Pričakovanja niso, da bo cena električne energije padala. Ne. Tako da na dolgi rok, seveda, ko upoštevaš to, zmeri težko je narediti seveda simulacijo, ki je egzaktna, ki treba veliko upoštevati, ampak trendi so precej jasni. Tudi, tako kot so zadnjič govorila, vse tisti, ki so vstopali prvič v samooskrbo, 2017-2018, se niso vedeli, kaj se bo zgodilo s tistim gromozanskim poskokom cen, ampak njim je to radikalno predvsem popravilo
povračilna doba, pa začela tako. In tudi tle se to pričakuje. Ne? Je pa res, da na začetku, ko pogledaš ti izračun, vidiš recimo ta trenutek. Ne? In ta trenutek ravno, kot sem rekel, ima shemo, ima subvencijo, tehnologije tudi vsakič lepo napredujejo, dava vse to skupaj v nek paket, pa rečemo, ok, to so zdaj neke povračilne dobe. Je pa zmeri seveda subjektivna ocena posameznika, kaj je za njega smotrno. Vsak bi želel, da se mu investicije čim prej povrne. Opažamo pa en zelo tak pomemben zasuk, ker morda niti ni tako zelo slab. Malo več odgovornosti se zdaj prelaga na potrošnika. Prej potrošnik ni rabil nič skrbeti, omrežje je prevzelo viške in tako naprej. Zdaj pa je treba počasi razmišljati, da te viški ne potujejo kaj preveč in se zdajle niste edini, ki zagovarjate seveda, da so hranilniki ena taka res dobra rešitev. Nenazadnje tudi država to spodbuja s tem, ker so te namestitve s hranilniki veliko bolj subvencionirane kot brez hranilnikov. Kako izgledajo te hranilniki, mislim? Se to da, ne vem, v garažu, v vrt, kako to čisto praktično izgleda. Namreč sprašujem zato, ker vi izdelujete rešitve na ključ in jih vgrajujete. Tako da, kaj si lahko obeta nekdo, ki se odloči, da bi imel hranilnik? Zdaj hranilniki so, spet se vračamo na to, da govorijo o hranilnikih za lastno rabo, individualno samoskrbo. Najlažje bi ga predstavil kot nekoliko večji printer, ki gre v višino, spravi take zelo lepe lične barve. Niso to škatle. Ne. So relativno všečni za pogledati in v bistvu naša ponudba vključuje pa nadgradljivost. To pomeni, da so notri, ko bi rekel, zloti, ker ti posamezne baterije zložiš in jo gradiš. Spravi, glede na količino, ko jo želiš. Spravi, ne vem, en slot ima neko kapaciteto, ki jo zasedeš in potem lahko gradiš pač toliko, kot si potreba. So pa se potrudili res proizvajalci, ker točno to je, da so posebej varni, da so tudi lični na pogled, spravi, da jih je lepo povedati. Mora biti v notranjem prostoru. Mora biti v notranjih prostorih. Je pa še zmeri res, da je to baterija. Zato mi kot našo rešitev še zmeri svetujemo in ne samo svetujemo, tudi priporočamo, da se baterijske hranilnike namešča na posebne površine, ne v bivalne prostore, ampak recimo garaže in tak dober prostor. Sicer res tehnologije teh baterijskih hranilnikov so zelo napredovali in so riziki praktično nič, da se karkoli zgodi. Ampak še treba razmišljati, da pa v bivalni prostor pa glih taka stvar ne gre. Se potem lepo vse priveže in služi svojemu namenu. Je pa baterija tudi kot taka občutljiva, v tem smislu, da je dobro imeti notri, ravno zaradi teh vremenskih vplivov, zaradi tega vemo, da če temperatura prenizka, potem baterijski hranilnik potrebuje ogromno energije, da sam sebe segreva. In potem se zgubi ta vsaj začetni izkoristek. Tisti, recimo, ki imajo električno vozilo, mislim, da dobro vem, kaj mislim, ker čim temperatura pade. Kako avto vozi decembra, kako pa julija. Tako je. Tako da, neki taki prostori so zelo, kakšne garaže, recimo kakšne kleti, tako da pri nas je itak tako, da ko se stranko pogovarjamo, pogledamo objekt, se pogovorimo, kje so primerne investitve, tudi vezano na elektroinštalacije, se skupaj dogovorimo, v bistvu, kje bi bil tisti najbolj primeren prostor, ki bi še zmeri reševal tako to, da je baterija optimalno nameščena, kot tudi vse vidike varnosti. In je pomembno. Vsak je zainteresiran, niti ne rabi imeti nekega znanja, ker pravzaprav vaša celovita storitev zajema tudi svetovanje, projektiranje. Mi smo od zmeri zavzeli stališče, da smo na svojem področju strokovnjaki in da moramo stranki znati svetovati. Spaj tisto, kar bi bilo najbolj optimalno. Ne tisto, kar je v bistvu splošno zaželjeno, ampak kar je za specifično stranko najbolj optimalno. In potem gremo skozi različne scenarije, ravno zato se pri stranki oglasimo, pogledamo, enako je bilo pri namestitvah. Naše izhodišče je bilo, dajmo narediti storitev, ki je na ključ, pa na klik. In tako smo začeli, se pravi, stranka je rekla, mene neka stvar zanima, pridite, se bomo usedli, pa se bomo pogovorili. In potem se stranko začnemo pogovarjati, kot se mi da pogovarja, kaj pa to pomeni, zakaj pa to dobro, kako pa to izgledalo, kaj se pa to da narediti, ker iz koncepta, ko bi rekel, kako poprečna rešitev izgleda, ko se midva pogovarjava točno za vaš objekt, pa vašo hišo, stva zelo specifična, spravi, kam ne gre elektrarna, kako bo to izgledalo, kako bom vlekel kanale, kam bomo to napeljali. Ker vsak posameznik
so tudi te stvari pomembne, ker je seveda, če imaš lastno nepremičnino, želiš imeti urejeno po nekih svojih. Ne? Zdaj nekaj je vizualno, z druge pa tisto, kar je bolj funkcionalno v smislu delovanja. In tukaj je ta, osebni pristop kar pomemben, da se stranko razumeva v bistvu na kakšnih predpostavkah delava. In baterije so tudi tako. Želite pripričati stranko do tega, da se tudi sama zaveda, da je sprejela najboljšo izbiro. Ker tudi pri bateriji, ko govoriva baterija, sicer tak buzzword, če danes gremo brati, kaj vsa baterija zmore, pa tudi imena, ne? Imamo peak shaving, imamo storage capacity, self-consumption, ne? Veliko stvari, ki jih baterija zmore, tudi ko namestimo danes baterijo, bo lahko uporabljeno tudi čez 6 mesecev, recimo, če zdaj govorimo konkretno o mrežinskem aktu, ne? Baterija se lahko prazni in polni po nekih režimih, ki jih mi določimo. In te režimi so lahko narejeni tako, da so za stranko najboljši. Recimo, nek tak režim, ki govori o tem, da je self-consumption, pomeni, da recimo se bo baterija polnila, seveda takrat, ko je višek proizvodnje, se bo baterija napolnila in ko električne energije ni, jo bomo začeli lepo prazniti. Lahko je to čez noč, lahko je to pač, to se da vse recimo naštimati. Druga stvar, ki baterija lahko zmore, je tudi tako imenovani peak shaving, spravi, da konice režemo, spravi, takrat, ko imamo največ priklopljenih elementov, vstopi baterija, da ne potegnemo toliko energije recimo iz omrežja. In lepota baterije je, da je tudi nekaj, kar se bo dala izkoriščati za bodoče namene. Ker se bo, tako kot ste sam rekel, se ta energetski sektor nekoliko spremenja, če smo včasih govorili o 2 tarifah, visokih, nizkih tarifah in je to vse, kar nas je zanimalo. Zdaj bomo gledali na 10 minut, na 15 minut. Veleprodajniki že zdaj delujejo na zelo kratkih obdobjih. To se zdaj vse obrača, spremenja in tudi uporabnik postaja zmeri bolj vesten tega, razumevajoč. In baterija je tak osnovni element, ki, če povem čisto plastično, je, če bi mi da predelovala pač paradajz, ne, ko paradajz, življenjska doba se izteče, ga moramo hitro pojesti. Lepa je baterija kot hladilnik, mi da lahko ta paradajz hranva, pa kasneje ven vzameva, si podaljšava to življenjsko dobo uporabe. In elektrika je bila zmeri znana potem, da ni omogočila tega shranjevanja, ker zmeri mora teči. Nismo znali, kako bi jo shranjevali. Tako je. Zdaj pa hranilnik to omogoča tudi za, bom rekel, navadnega uporabnika. Koliko je pa življenjska doba enega takega hranilnika? Življenjska doba je tako, baterije delujejo na cikle, tako. Se pravi, koliko ciklov mi zarotiramo, pa na kakšen način z baterijo upravljamo, ni glih tako zanemarljivo. Zdaj, življenjska doba presega 10 let, če pravilno z njo upravljamo, ne? Lahko tudi več. To vsak proizvajalec, tudi mi, odvisno od tega, koliko kakšne baterije, pa kako nameščamo strankam pove, ampak te cikli se lahko podaljšajo recimo do 15 let. Ampak je res to odvisno od samih ciklov, koliko baterijo polnimo, popraznimo, pa na kakšen način jo polnimo in praznimo. In s tem podaljšujemo, v bistvu jo negujemo. Ampak to je tako dolgoročno, sej tudi ta slot se da potem zamenjati. Ni to nekako, imamo enkrat notranjo inštalacijo narejeno, ko je vse pripravljeno, ko vse deluje. Ja, ena gre ven, druga gre noter. Ja. Pa tudi takrat strošek ni več toliko ni več toliko, ker je že vse pripravljeno, vse deluje. Ne? Pa govorimo torej še vedno tam 8 let s hranilnikom, pa vračilna doba. Ne, s hranilnikom bo 11. Aha, 11. Zato, ker je večja naložba. Tako, investicija v hranilnik je nekoliko večja. 8 je pa res, točno zaradi tega, so pa prihranki potem toliko. Tako, prihranki so bistveno večji in tudi, da v temu reči, upravljanje z baterijo bo lahko v teh 10 obdobjih, dove, kaj se bo zgodilo, bolj inteligentno. In bomo lahko znudeli stvari, ki jih verjetno sončna elektrarna ne bomo imeli. Sončna elektrarna, ko bo sonce, bo delovala in bo proizvajala. Baterija bo imeli pa shranjeno notri energijo in se bomo odločili, da je najbolj ustrezen trenutek, da bomo to električno energijo pobrali za nas. Ne? Pa če se uresničijo te scenariji, da bo obračun električne energije res zelo dinamičen, ja. Takrat bo pa ta prožnost, ki jo pomembna. Točno to omogoča prožnost. Bodo mogoče se te izračuni še bolj obrnili v smer tiste dražje rešitve. Ne? Ja. Vprašanje, ki vsakogar seveda zanima, pa spet je težko reči, ker je odvisno od velikosti in tako naprej. Koliko denarja je treba zagotoviti za, bom rekel, eno trajno rešitev, torej s hranilnikom za, rečemo, eno poprečno hišo? V kakšnem redu velikosti tiste začetne naložbe govorimo? Recimo, da sončne elektrarne se bojo začele tam nekje pri 11, 12, 13 tisoč evrov, hranilnik bo v bistvu prišel tam do enih
18, 19, 20 tisoč evrov. Vse skupaj, ja. Spet odvisno, tako kot sva rekla, od paketa, od velikosti sončne elektrarne in podobno. Ampak kaj je lepota? Lepota je pa, da subvencije zdaj tako velike. Ne? O kakšnih vrednostih govorimo? Ja, mi zdaj govorimo, recimo, če govorimo o sončni elektrarni pa baterijskem hranilniku, je subvencija 675 evrov na kilovat sončne elektrarne. Se pravi, tle hitro pridovane zneske 6, 7, 8 tisoč evrov, v bistvu nepovratnih sredstev. Kolikšen delež naložbe je najvišja možna 40% je tisto, kar lahko največ dosežemo pri tovrstni subvenciji, se pravi, ko govorimo o hranilniku pa o sončni elektrarni skupaj. Če govorijo pa samo o sončni elektrarni, je pa subvencija nekoliko nižja, je pa 250 evrov še zmeri relativno visoka, v primerjavi s prejšnjimi razpisi, pa tudi delež v bistvu subvencije, ki lahko zapade na sončne elektrarne, malo manjši. Tle govorijo po 25%. Ne? Se pravi, če govorimo o eni res močni rešitvi, tam ste omenjali 18 tisoč, recimo, ne, se da znižati, seveda odvisnosti od kapacitete, tudi do 4500 evrov. Sigurno. 40%. Ja. Tako. Oziroma še več. Ne? Ja. Tako, je pa tako, kot smo rekli, vsak izračun je zelo specifičen, se stranko pogleda, velikost, dimenzioniranje, ker tukaj, če je bilo prej, ko bi rekel, ne bom rekel enostavno, ampak enostavno je zdimenzionirati sončno elektrarno, v smislu smo pogledala vašo porabo, pa so pogledala sončno elektrarno in približno se ve, koliko lahko sončna elektrarna pač v enem letu proizvede sončne. In smo to lepo znetirali. Ne? Tukaj ima pa zdaj kar enkrat več izbir. Imamo sončno elektrarno, ker se moramo odločiti, kakšne velikosti, pa potem baterije, kakšne velikosti, ker moramo upoštevati vaš profil. Seveda. In se moramo pogovarjati o tem. Kar enkrat je dinamik izračuna nekoliko več. Zdaj, za nek osnovni prihranek, vezano tudi na varovalke in to, na naši spletni strani imamo en tak osnovni kalkulator, ja, ker lahko stranka da neke osnovne parametre, pa izračuna prihranek. To je tista električna energija oziroma tisti znesek, ki ga privarčuje ob postavitvi takega sistema. In si lahko pogleda tako za sončno elektrarno, kot za sončno elektrarno za baterijo. Se pravi, koliko bi bil moj račun nižji, če gremo to investicijo. In tle govorijo tudi o 1000 in naprej na letni ravni prihranku, kar ni spet tako zanemarljivo. Seveda, če se obrne v 11 letih, ne? 20 tisoč, recimo, naložba. Tako, in to še zmeri govorijo po današnjih scenarijih, ki so relativno optimalni, ne? Tako, vezano na električno energijo. Obeta se, da bo energija iz omrežja lahko samo še dražja. Ja. Dobro, zanima me tudi, recimo, če se nekdo zdaj ta trenutek odloči, obrne se na vas, verjetno tista prva faza, izračuni, svetovanje in tako naprej, do podpisa pogodbe, do neke iznajdbe rešitve, potrošnika ne zavezuje. Ne. Pri nas smo imeli potrošnika zmeri v mislih. Se zna zgodi, da bo nekdo, ne vem, dobil izračun, pa bo rekel, ja, ne bi, pa bo odkorakal, ne? Vse je mogoče. Ja. Pač pri nas smo, naš, tako bi rekel, prodajni proces ali pa proces, kako se stranko ukvarjamo, razdeljeni na več korakov. Prvi seveda, tako kot sem jih vprašal, koliko to mene približno stane. To bodo vsi najprej vprašali. Ja. In za take stranke naredimo nek informativni izračun. Informativni izračun, ki bazira na nekih osnovnih predpostavkah samo. In potem stranka dobi oceno o investiciji in tudi nekako lahko pride hitro do izračuna prihrankov pa povračila. To pa neko oceno. Se pa to natančneje potem pa reče, stvar je zanimiva, ne? Ali pa ni zanimiva, upamo, da je bolj zanimiva kot nezanimiva, potem se pa pri stranki oglasimo. Ker tam moram pa nekoliko več stvari pogledati. Pomeriti, videti. Tako, pa streho, pa kam dati. Pogledati račune za nazaj. Tako. In takrat se potem pa vse to, kar smo naredili informativni, naredi zavezujoča ponudba. To je pa tisto, kar je potem, toliko bo to ostalo, pa toliko lahko pričakujete. In je ta obisk kar pomemben, no? Ker se potem lahko pogovoriva, ker vsak ima različna vprašanja. Kaj ga zanima, kaj mu je pomembno, kaj mu ni pomembno, in pol narediva ta, da vreč, zavezujočo ponudbo za stranko, kjer definirava vse. In mi tudi ko stranko podpišemo, potem pogodbo o izgradnji, začnemo za stranko pridobivati vso ustrezno dokumentacijo. Tukaj govoriva od soglasi do... Torej tudi s papirologijo pomagate. Z vsem. Stranka se ne rabi ukvarjati praktično z ničemer, vse uredimo mi za njo. In tudi do tega obiska in sam obisk
ne zahteva nobene mi smo mogoče obveznosti. Tako, mi smo mogoče eni redkih na trgu, Ni tisto recimo izris kuhne stane, pa vam pol odštejemo cene. Mi smo verjetno eni redkih tisti, ki naši plačilni pogoji so takšni, da se začne plačevati 8 dni pred izgradnjo. Spravi, ko je že vse urejeno, ko je že vse zrihtano, ko imamo že vsa soglasja, vse dimenzionirano. Vse soglasja, vse, ko imamo že vse, pa rečemo, ok, čez 8 dni pa pridemo. Tveganje praktično ni. Potrošnik izbere, odloča se. V vsakem koraku vmes smo seveda stranka, zdaj včasih stranka bi gradila, pa se potem v kasnejših fazah izkaže, da ne more, to so recimo soglasja, ki ne grejo skozi, potem poskušamo najti alternativno rešitev, ker pomeni, da moramo spet nekoliko ponudbo prilagoditi, spravi, če imamo mi dva. Ampak vsa ta tveganja vi prevzamete? Vsa tveganja prevzamemo mi. Tako da za stranko ni tudi v času, ko je bilo v času začetka vojne v Ukrajini je prišlo kar do težav v distribucijski verigi in tudi takrat smo mi tveganje prevzemali. Tako cenovna kot ostala, se pravi. Ladje so toliko počasneje prihajale. In tudi materiali so hodili gor, recimo takrat smo mi se zavezali, da to, kar smo se zmenili, ni bilo više cilja tudi v smislu cenovne politike. Spet to, kar smo podpisali, to boste dobili. Res takrat je prišlo do malih zamud, ker so bile res verige, takrat je bilo kar tako stresno obdobje za vse, tudi razumem stranke, ki so čakali takrat, ampak iz tega, ko bi rekel, smo izhajali z meri, da ne tveganja, to vrstne stvari z meri, prevzamemo mi, se ne rabi stranko opremljati. Tudi v primeru, če soglasje ne pride skozi in stranka reče, ok, v redu. In je to, strošek nič. Tako, ker to je pač tveganje, ki ga imamo vsi skupaj. Seveda takrat poskušamo najti neko rešitev, ker se še zmeri splača tudi z omejenim soglasjem, naredimo nove izračune, prikažemo, kako bi to delovalo s hranilnikom. Ampak krmilo ima vedno potrošnik. Vi dajete opcije, vi dajete. Takrat se spet odloči, ok, mi všeč, mi ni všeč, tako da tukaj ima res, tudi, kot se reče, tudi kar se tiče plačilnih pogojev, ni nobenih avansov, ta prvo plačilo je spravi 8 dni pred montažo, ko je že vse zmenjeno, ko imamo že vse materiale, sam rečemo, ok, čez 8 dni smo pri vas in začnemo s projektom. Tako. Torej, kljub temu, da je sistem, prej bil tak, sistem je bil res, bomo rekli, brezskrben, ni treba čisto nič razmišljati, ampak s kombinacijo trenutno, pravite, ugodnih subvencij, s tem modelom, ki pride nasproti, verjamete, da prav nič ni zamujeno, kvečemo nasprotno. Ne, jaz mislim, da nič ni zamujeno. Je pa res, da smo ljudje taki, da ko pride neka novost, se moramo malček prilagoditi. Zdaj smo bili navajeni nečesa. Ja, neznanje poraja strahove včasih. In zdaj pride nekaj novega in zdaj, kaj pa zdaj to pomeni? Ja, zagotovo me hočejo okolje. Sigurno je nekaj, zakaj, če smo prej govorili, to je zdaj tako. Zato pa jaz pravim, sej vprašati ne stane nič, dobiti informativni izračun ne stane nič, informiranost, da nekaj veš, kvečemo koristi kot škodi. Odločitev za nakup je pa itak odločitev posameznika. Jaz verjamem, še zmeraj verjamem, da je to odlična priložnost, pa predvsem iz tega, ker se izvzamemo iz enačbe, spravi, kar naenkrat, ko postanemo lastni proizvajalec sončne energije. Ne glede na to, kaj se dogaja zunaj, za nas smo ta problem rešili, smo nevtralni. Se ne obremenjujemo več s tem, zakaj je cena šla dol, zakaj je šla gor. Mi smo lepo samo skrbi, se naredimo. Tudi nismo odvisni od tržnih nihanj, lokalnih, regionalnih, globalnih. Tako. Vse je bolj predvidljivo. Vse, za nas postane električni strošek predvidljiv, se nič več ne spremeni. Pa tudi glede na to, da se vse premika v smer, da bomo potrošniki pri električni energiji, ne vem, pri benzinu vsak trepeta, vsake 14 dni, koliko bo cena, verjetno bomo morali biti odgovorni tudi pri potrošnji energije, električne, in tole pa korak v to smer zagotovo. Drugo pa kar nekaj naredimo, tudi zdaj, jaz vem, da smo različni profili in različno gledamo na stvari, ampak jaz mislim, da te spremembe vremena pogojujejo z nečem. Zdaj, če imamo mi priložnost imeti vir, bom rekel, zastojn, ki ga sonce proizvaja brez onesnaževanja, se mi zdi smotrno ga izkorišča do te mere, dok je smotren. Tako kot se pa pregovorila, imajo sončne elektrarne, deva temu reči, eno pomanjkljivost, tako kot vetrne elektrarne potrebujejo ta vir, ki ga mi ne moramo poustvariti. Sonce sije ali pa ne sije, veter piha ali pa ne piha. In takrat, ko je ga moramo zajeti. In ravno zaradi tega, smo spet pri hranilnikih, ker točno to blažite učinke, nepredvidljivosti. In te baterije postajajo zmeri in zmeri bolj popularne, oziroma se uporabljajo ne samo na
ravni gospodinjskih odjemalcev, ampak postajajo že večje industrijske baterije, ki lahko bistveno več energije shranjujemo. In mislim, da tukaj je postajajo tisto, tudi tržni izdelek. Velike baterije se spet lahko deloma najema zmogljivosti. Mislim, opcije neskončno mnogo, tehnologija gre zelo hitro naprej in se tudi vsakič pojavlja kakšne nove, bolj optimalne ali pa dobre rešitve. Ne? In tako kot sem rekel na začetku, mislim, da zdaj je konvergiralo tudi baterije, če gledajo baterijske hranilnike, niso več tako drage, kot so nekoč bili. Seveda, vsaka tehnologija, ko se izpopolnjuje, spomnimo se mobilnih telefonov, kakšni so bili prvi, koliko so stali, koliko nič niso omogočali, zdaj ga pa ima vsak. Tako, če gledamo to v 20 letih, smo prišli iz škatle, ki si jo komaj nosil na hrbniku, do to, kar imamo danes, pofični telefon. Ne? To je pametni računalnik, ki ga nosimo, tako, ki omogoča neskončno funkciji. Če vzameš tone stare telefone, ki smo jih imeli po primerju s tem, to je res, to je neverjetno, kako gre tehnologija naprej. In tako gre na vseh področjih, to je tukaj. No. In samo oskrbo seveda zmanjšamo vsa tveganja, ki bi se lahko zgodila, tudi, bomo rekli, svetovni dogodki, izredni. Tako. Dobro, upam, da sva v tem pogovoru uspela odgovoriti na čim več, najraje na vse dvome, ki bi se morda porodili pri nekomu, ki razmišlja o svoji samooskrbi z električno energijo. Ugotovila sva, da pridobivanje dodatnih specifičnih informacij ne predstavlja nobenega tveganja za uporabnika. Ugotovila sva, da je kombinacija dejstev zelo ugodna za to, tako da uporabniki zdaj naj o tem seveda premislijo in sprejmejo ustrezne odločitve. Gospod Benjamin Žagar, vodja prodaje družbe GEN-I Sonce, hvala za udeležbo v podcastu. Z vami sem pa bil Srdjan Cvjetovič. Hvala tudi vam.